Bodo pa že jutri v parlamentu potrjevali vladni predlog podaljšanja veljavnosti vinjet za 4 mesece. Interventni ukrep, ki so ga poslanci obravnavali po nujnem postopku, da bodo vinjete skupaj tako veljale 16 mesecev, bo jutri predvidoma dobil še zadnjo zeleno luč. Kaja, katerim vinjetam se bo veljavnost podaljšala, do kdaj bodo torej veljale? Ja, odvisno je seveda od tega, kdaj je bila vinjeta kupljena. Poglejmo nekaj primerov. Če ste vinjeto denimo kupili 1. decembra lani, vam bo namesto do 1. decembra letos, torej eno leto, veljala 4 mesece dlje, torej do aprila prihodnje leto. Če ste vinjeto kupili januarja letos, vam bo veljala do maja prihodnje leto. Če ste jo denimo kupili februarja, pa vam bo veljala do junija 2026 in tako naprej. Torej, od datuma nakupa namesto 12 prištejete 16 mesecev. 4-mesečni bonus bo veljal za vse vinjete, ki bodo veljavne 1. decembra letos, kar pomeni, da lahko vinjeto kupite tudi še vključno 1. decembra, a morate ob nakupu določiti, da veljavnost začne še isti dan. Če pa bo letna vinjeta kupljena ali bo njena veljavnost začela teči 2. decembra 2025 ali kasneje, pa bo veljala klasičnih 12 mesecev, so sporočili iz Ministrstva za infrastrukturo. Kaja, kaj pa o tem podaljšanju vinjet pravijo ljudje? Ga podpirajo? No, Inštitut Mediana je za našo medijsko hišo prejšnji teden izmeril utrip med državljani. Slaba petina nasprotuje podaljšanju vinjet, kar več kot 71% vprašanih pa 4-mesečni bonus, kot lahko vidimo v zelenem, podpira. No, razmerje moči je precej podobno tudi pri vprašanju, ali je podaljšanje vinjet predvolilni bombonček vlade. Da je, v zelenem meni več kot 70% vprašanih, 18% pa jih te poteze vlade ne ocenjuje tako. Ostalih 11% vprašanih pa ni opredeljenih. No, o podaljšanju vinjet pa je vlada del primorske avtoceste tudi izvzela iz vinjetnega sistema. Spomnimo, hitri cesti H5 in H6 bodo prekategorizirali v glavni cesti, zaradi česar od januarja vinjeta za vožnjo tam ne bo več potrebna. No, slabi polovici se zdi to pravično, 34% pa ne. No, na infrastrukturnem ministrstvu sicer pravijo, Jani, da je to le začasen ukrep do izgradnje hitre ceste Koper-Dragonja. Kaja, hvala lepa.